Avtokaroserist je avtoličar in avtoklepar, ki dela predvsem v mehanični delavnici, kjer popravlja in lakira vozila, opravlja karoserijska dela in obnavlja stara vozila. To je perspektiven poklic. Namreč vozil imamo v Sloveniji okrog 1 milijon in ta vozila bodo potrebna popravil. Poklic je vsekakor primeren tudi za gluhe oziroma gluhoneme osebe, saj pri tem delu ne rabijo veliko komunikacij, ampak rabijo druge vrste talentov, ki jih imajo pa v pretežni meri bolj razvite. To so predvsem vidni in čutni in tipalni talenti in tukaj se lahko izkažejo napram neprikrajšanim osebam in opravljajo lahko ta poklic popolnoma enakovredno ali pa mogoče celo bolje. Lahko iz svoje prakse povem, da sem delal z dvema avtoličarjema. Eden je bil avtoličar, drugi je bil črkoslikar. Iz prakse vem, da so te učenci talentirani za druge stvari, nekateri za risanje in obstaja možnost, da se v sklopu poklica nižjega poklicnega izobraževanja, se pravi pomočnik v tehnoloških procesih, tudi usmeri v specializacijo, to je poslikava vozil, to je strašen donosen poklic.
Delom smo zelo, zelo zadovoljni, se pravi, na vsako stvar, karkoli mu rečeš, pomaga. Zelo sposobna oseba, res zelo dober delavec. Se pravi, v našem podjetju imamo samo Brankota. Zdaj, če bi šli še pa kdorkoli, da bi prišel za prositi za službo ali pa karkoli, mi ga pa vsekakor sprejeli, da bi poskusili, kako se bi odzval glede pranja vozil, mehanične delavnice, kleparske dejavnice. Nahajamo se na srednji poklicni in strokovni šoli Bežigrad v Ljubljani. Na šoli se izobražuje za avtokaroserista okvirno 110 dijakov v vseh letnikih. Zanimanje dijakov iz leta v leto nekoliko varira. Letošnjem letu imamo malo več upisanih v prvi letnik. V prvem letniku imajo en dan v tednu praktični pouk v naših šolskih delavnicah. V drugem letniku je tega praktičnega pouka 2 dni na teden in v tretjem letniku tudi 2 dni na teden. Drugi del pa poteka pri delodajalcih oziroma na delovnih mestih v avtoličarskih in avtokleparskih delavnicah, v večjih podjetjih oziroma v manjših delovnih organizacijah, pri zasebnikih in podobno. V prvem letniku morajo dijaki opraviti 3 tedne tega praktičnega usposabljanja, v drugem letniku ravno tako 3 tedne, v tretjem letniku pa kar pol šolskega leta oziroma doslej smo brez večjih problemov za vse naše dijake našli delodajalce. Okrog 20% na leto se jih zaposli, ostali nadaljujejo na izobraževanju in pridobiti želijo 5. stopno oziroma avtoservisnega ali druge vrste tehnika. No, nahajamo se v ličarski po domači pravimo brizgalna komora, imenuje se pa brizgalna sušilna komora, v kateri učenci upravljajo tudi del prakse, se učijo brizgati avtomobile. Je najsodobnejša trenutno v Sloveniji in stara je 4 leta prilagojena za vodne lake. Se pravi, prilagodili smo jo zato, ker smo na tržišču začeli uporabljati samo še vodne baze. Se pravi, ker on je jemu in on je razlagal. Ali so umestne faze tako? Smo bila skup v službi. Ja. Smo bila skup pri SAP. Ja, smo bila skupaj v službi. Nahajamo se v mešalnici Baru, v kateri lahko zmešamo vse avtolake, ki obstajajo na svetovnem tržišču. Imamo RM sistem za mešanje avtolakov. To so osnovne baze, s katerih lahko zmešamo približno od 35 do 40 tisoč barnih nijans. Delo poteka tako, da preko računalnika dobimo podatke in preko precizne tehnice potem vse te elemente, kar računalnik pokaže, zmešamo in dobimo od željeno nijanso. Ki je bira te barve, ne moram samo oceniti in mi točen pokaže 0,6 grama, dam tiste, pol dam drugi. No, potek mešanja izgleda tako, da otipkamo na računalnik barno kodo, ki jo dobimo na vozilu, potem pa premešamo osnovne barve in računalnik nam točno pokaže, katera osnovna barva in koliko gramov je gre v končno barvo. Postavimo prazno posodo na precizno tehnico
in potem po računalniškem programu vsako barvo posebej natočimo toliko gramov, kolikor je pač potrebno, na koncu dodamo razredčilo in barva je pripravljena za barvanje vozila. On je samo rekel, da trenutno se nahajamo v avtokleparski delavnici, ki je trenutno spada pod sklopa. Označi mene.